Po zadnji tekmi zimskega pripravljalnega obdobja v naši družbi, Mark Zabukovnik, Mark, 1-0 je padla srbska Mačva. Kakšen je tvoj prvi komentar tekme? Najbolj smo zadovoljni, da smo zmagali tekmo, glede na to, da je bila to generalka pred začetkom prvenstva. Glede na predstavo in ustvarjene priložnosti bi mogoče lahko zabil še kakšen gol več, ampak na koncu v bistvu šteje zmaga in dodatna samozavest pred pričetkom prvenstva. Če se ozreva na vse obračune, 7 ste jih odigrali, 4 dobili, en neodločen rezultat, 2 poraza, kar nekaj zanimivih, kvalitetnih nasprotnikov je bilo, vemo, rezultat v pripravljalnem obdobju ni glavna stvar, ampak zagotovo je pozitivno to, da ste večino srečanj dobili. Ja, zdaj med pripravljalnim obdobjem smo odigrali nekaj kar močnih tekem proti evropskim ekipam, bi lahko rekel. Imeli smo dobre rezultate, nekako smo dobili to potrdilo, da lahko igramo z vsakim, plus to, da smo v bistvu v tem prestopnem roku dobili par novih igralcev in so nam te tekme v bistvu omogočile, da smo se malo spoznali in dodatno uigrali, kar nam bo prišlo prav v prvenstvo. Sedaj pred vami začetek spomladanskega dela, še en teden priprav je. V Novem gradu ste imeli 12 dni časa za uigravanje. Kaj je tisto najbolj pozitivno, kar bi sam ocenil, da ste odnesli od tega dela priprav? Najbolj pozitivna stvar bi bila verjetno to, da smo veliko časa preživeli skupaj, da smo se v bistvu s fanti še dodatno povezali in da v garderobi med soigralci vlada res odlična klima, da smo vsi dobri prijatelji in mislim, da je to zelo pomembno tudi pol na samem igrišču. Prvi nasprotnik, vemo, Mura na celjskem stadionu z Dežele bo zagotovo zelo zanimivo. V kakšnem stanju se ti zdi, da Celje pričakuje ta vroč dvoboj z Muro? Vsi mislim, da že komaj čakamo to tekmo, sploh glede na to, da se je nekako med kluboma ustvarilo zdaj neko rivalstvo. Upam, da se bojo ljudje udeležili te tekme, da bo lepa kulisa na tribuni in na konce pa na nas in na Muri, da odigramo dobro tekmo in da mi seveda zmagamo. Hvala. Hvala.